Tole za mojim hrtom, to je štanjel. Ne štanjel, štanjel. In tist, ki ne mara starih hiš, ki ne mara starih naselbin iz 1700, 1800, kaj jaz vem, naj ne hodcem. Kot je videti, ne? V pretežni večini je neka stara arhitektura, kamen in še enkrat kamen, neke oske uličice po Štanjelu, pa neka stara cerkev in tist, ki tega ne mara, pa ne hodeti sem, ne. No, so pogledajte to, sred ulice rože, cvetje. Pa kdo je to še videl? Ne. Če ne marate tega, ne hodeti sem, ne. Tukaj na Krasu ogromno enih gostilen. Res, da so cene zmerne, je pa zato hrana odlična. Vidite, tudi to je moja Slovenija.